Kollegin, als nächste zu Wort gemeldet ist Frau Jordan Romana. Hvala lepa. Spoštovani, v tem času je v Evropi približno 24,8 milijona brezposelnih, od tega kar 5,5 milijona mladih. In lahko se postavi vprašanje, ali je to prava tema, o kateri moramo razpravljati. Po mojem mnenju je, saj je zelo povezana z zdravjem gospodarstva, kajti to mora imeti na voljo surovine takrat, ko jih potrebuje, in to po ceni, ki mu omogočajo konkurenčnost. In ker naša celina ni ravno bogata s surovinami, moramo z njimi ravnati še toliko bolj gospodarno. Toda kaj pomeni gospodarno ravnanje s surovinami? Kakršnikoli predlogi v poročilu, zaradi katerih bi jedli manj, se vozili manj, ustvarjali manj, višali davke, po mojem mnenju niso sprejemljivi. Rešitev je samo učinkovita raba surovin. In to učinkovito rabo moramo videti kot priložnost za razvoj novih industrijskih panog, za odpiranje novih podjetij, za ustvarjanje novih delovnih mest. Že pred leti so nastali ti predlogi in jutri bo Evropski parlament sprejel svoje mnenje po nekajmesečni obravnavi te pobude. To poudarjam zaradi tega, ker se v zadnjem času pojavljajo glasovi, kot da govorimo le o varčevanju in smo na oživitev gospodarstva pozabili. Nismo, le v medijsko ozadje je bilo potisnjeno. V tem trenutku, glede zagona gospodarstva, ne potrebujemo spet nekega novega pakta. Ljudje ga ne potrebujejo. Za zagon gospodarstva moramo čim prej začeti uresničevati sprejete obljube. Skladno s potrebami, z vsebinskimi usmeritvami in prioritetami moramo sestaviti tudi večletni evropski proračun. In ni dobro, da sporočamo ljudem, da je nizek proračun dober proračun. Ta mora biti dovolj visok, da bomo z njim uresničili razvojne politike. Nekateri dobri ukrepi so vsebovani že v tem poročilu, kot je recimo izvajanje zakonodaje, vzpostavitev robustnih, jasnih in merljivih kazalnikov, spodbude za povečanje raziskav in tehnoloških inovacij. Spoštovani komisar, nadaljujte delo v tej smeri. Danke, Frau Kollegin. Nun ist am Wort Herr Tănăsescu. Mulțumesc, domnule președinte, stimați colegi. Răspunsul la provocările cu care se confruntă societatea noastră din punct de vedere al utilizării eficiente a resurselor nu are cum să fie unul prea simplu sau prea ușor de